Savinsko-zasavska gazela je postala podjetje Plastika Skaza. V Rogaški Slatini se je včeraj župan družil z veleposlaniki. Tudi v Celju so pripravili aktivnosti ob tednu dojenja. Ekipa celjskih hokejistov spremenjena, a kljub temu uspešna. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, še zadnjič v tem delovnem tednu lepo pozdravljeni v informativni oddaji Dogodki dneva. Včeraj so v Šolskem centru Celje podelili Savinsko-zasavsko gazelo 2016. Naziv najboljšega hitrorastočega podjetja v tej regiji je že tretje leto zapored pripadel podjetju Plastika Skaza iz Velenja. Med nominiranci sta se za naziv gazele potegovali še podjetji Petre in Mega M. Na prireditvi, ki jo vsako leto organizira častnik Dnevnik, so se predstavili vsi trije nominiranci. Po koncu uradnega dela pa so vsi obiskovalci lahko ogledali še delavnice in predstavitve dijakov Šolskega centra Celje, ki se tudi podajajo na poklicno pot. Projekt Gazela, ki že 16. leto poteka pod okriljem časnika Dnevnik, so letos nadgradili in ga aktivno povezali z mladimi. Na ta način imajo podjetja možnost spoznati bodoče strokovnjake, mladi pa pobliže spoznati poklice in njihov potencial. Na slavnostni razglasitvi pete regijske gazele, katere lastnik se bo skupaj z ostalimi potegoval za naziv Zlata gazela, je poleg namestnika odgovornega urednika Dnevnika in župana mestne občine Celje spregovoril tudi minister za gospodarstvo. No, najprej moram povedati, da sem vesel, da sem danes prisostoval na tej prireditvi, ki je bila prvič v Šolskem centru, zato ker pač ta povezava most med izobraževanjem in podjetništvom pomeni en dodaten napredek. Podjetje, ki si pač zasluži naziv Gazela, mora biti drugačno od drugih, mora biti uspešno na svojem področju, mora biti kos sodobnim izzivom in danes smo slišali, da so bili vsi trije nominiranci pač utemeljeni na teh osnovah. Zdaj verjamem, da nam teh virov in potencialnih gazel tudi v bodoče ne bo zmanjkalo. Savinsko-zasavska regija je po številu zlatih gazel med šestimi regijami rekorderka. V 15 letih dosedanjih izborov je v tej regiji namreč ostalo kar 6 zlatih gazel. Zadnja v letu 2014, ko jo je prejelo podjetje Plastika Skaza, kateremu je letos že tretje leto uspelo dobiti v roke Savinsko-zasavsko gazelo 2016. Jaz bom rekla, da je nagrada posledica vsega truda. In leta 2008, ko smo si nekako zaželeli biti gazela, si nismo niti v sanjah znali predstavljati, da bomo že letos tretji zapored regijska gazela. In ljudje v podjetjih vedno pravimo, da so kupci ključ do uspeha, ampak jaz pravim drugače. Kupci so res glavno jedro celotnega poslovanja, ampak ljudje, ekipa, s katero delaš, je pa vir vsega znanja, ki ga prinašamo kupcu. Torej, delo na ljudeh, ne na strojih, ampak na ljudeh, nam prinaša dodano vrednost in jaz si upam trditi, da je samo to danes vzrok, da smo prinesli podjetje tako daleč, kot je. Gostitelj slavnostne podelitve naziva najboljšega hitro rastočega podjetja je bil letos Šolski center Celje, ki združuje 5 srednjih šol. Skupaj izvajajo 30 izobraževalnih programov. Od obiska gazel, kjer so se predstavile vse šole z izdelki dijakov, pa si obetajo še uspešnejše povezovanje z gospodarstvom. Mi se držimo nečesa, te ne misli, torej, da so dobri tisti, ki spremembam sledijo, najboljši jih morajo pa ustvarjati, kajti nekdo mora zadevo peljati. Če povem, da smo dejansko konzorci šolskih centrov Slovenije prenovili bolj ali manj vse tehnične programe, je to ena sprememba, ki smo se lahko privoščili, ker imamo zadost potencijala, dovolj povezav z industrijo, poznamo, kaj rabijo, tako da jaz mislim, da smo takrat naredili en korak naprej, se pa zavedamo, spremembe so potrebne kar naprej in enostavno nikoli ne smemo počakati, ampak gremo dalje in dalje, tudi kot je bilo rečeno, če kdaj malce zdrsneš, se pobereš in greš naprej. Letos na seznamu 100 najhitreje rastočih podjetij po indeksu prihodkov med letoma 2010 in 2015 ne najdemo prav veliko do zdaj prepoznanih gazel.
Je pa zagotovo zanimiv in spodbuden podatek, da ima največ gazel seznama najhitreje rastočih podjetij, sedež prav v Celju. No, včeraj pa se je po Rogaški Slatini sprehodilo kar 86 veleposlanikov iz 54 držav sveta. Obisk, ki ga je pripravilo Ministrstvo za zunanje zadeve ob sodelovanju z Gospodarsko zbornico Slovenije in občino Rogaška Slatina, je imel tudi noto gospodarskega povezovanja naših krajev s tujimi državami. V okviru dogodka je bilo predvideno srečanje častnih generalnih konzulov in častnih konzulov s predstavniki slovenskih podjetij. Šlo je torej za odlično priložnost za navezavo ali obnovo stikov, ki lahko predstavljajo pomemben kontaktni kanal pri gospodarskem sodelovanju s tujino. Drugič v 25 letih smo skupaj povabili v Sloveniji vseh 125 častnih konzulov Republike Slovenije. Preko 80 se jih je odzvalo na povabilo, kar je izjemno lep in odličen rezultat. Častni konzuli so pravzaprav pomembni podjetniki, ugledne javne osebe kjerkoli po svetu, ki so se prostovoljno odločili, da bodo postali častni konzuli Republike Slovenije in da bodo pomagali izvajati in uresničevati interese Republike Slovenije. Skratka, na nek način so dopolnilo naše diplomatsko-konzularne mreže. 53 veleposlaništev generalnih konzulatov imamo po svetu, z veleposlaniki, diplomati, ekonomskimi svetovalci. K temu pa imamo še mrežo 120 in še nekaj častnih konzulov. In ti častni konzuli so danes v Rogaški Slatini, so bili danes že v Ljubljani, bodo jutri še v Postojni, v Piranu, Portorožu in Kopru. Namen tega srečanja je, da častnim konzulom predstavimo realno sliko Slovenije, da se jim zahvalimo za njihovo delo in da jih predvsem povabimo, da v še večji meri kot doslej uresničujejo, pomagajo izvajati oziroma uresničevati poslovne interese Republike Slovenije, iskati poslovne priložnosti, pomagati organizirati razna srečanja, iskati potencijalne poslovne partnerje, iskati tiste, ki jih morda zanimajo investirati v Slovenijo, skratka, to je to. Visoki gostje so imeli v Rogaški Slatini natančno izdelan plan obiska, saj so tudi organizatorji želeli častne konzule čim bolje seznaniti z dobrimi gospodarskimi zgodbami in jim predstaviti lepote Rogaške Slatine. Ocenjujem, da gre za velik promocijski dogodek za našo občino, lahko bi rekel celo največji v tej novejši zgodovini. Mi se trudimo izkoristiti to priložnost, da predstavimo Rogaško Slatino kot enovito turistično destinacijo. Ljudje, ki so prišli nas kot častni konzuli, se vemo, da so iz vsega sveta, tudi iz Amerike in pa predvsem tudi iz tistih držav, kjer odkoder prihajajo gosti v Rogaško Slatino. In po prvih vtisih in odzivih lahko zaključim, da so navdušeni nad urejenostjo in tako cestno kot hortikulturno urejenostjo našega mesta oziroma celotne občine in potrjuje se dejstvo, kaj je prednost Rogaške Slatine pred drugimi turističnimi kraji, to pa je hortikulturna in infrastruktura v najernost, mirno, zeleno in varno okolje. Gre za zahtevne goste, ki so sicer vajeni svetovnih gostovanj, a Rogaška Slatina se jim lahko samozavestno postavi ob bok. No, že sam sprejem v našem najnovejšem reprezentančnem objektu v Aninem dvoru je nekaj posebnega oziroma so se vsi pozitivno odzvali na ta dogodek na tem mestu. Sledi pa seveda sprehod skozi Zdraviliški park v Kristalno dvorano, ker je še en ali pa še večji simbol Rogaške Slatine iz preteklosti in vse to naredi vtis nad njih takšen, da verjamem, da se bo marsikdo od njih tudi z veseljem vrnil. Ob visokem obisku konzulov pa so organizatorji veliko stavili tudi na krepitev gospodarskih vezi med državami. Poleg promocije je možnost navezave stikov z temi častnimi konzuli eden od pomembnejših dejavnikov tudi tega srečanja. Tudi mi smo imeli možnost in priložnost povabiti še določene dodatne direktorje večjih gospodarskih družb, predvsem tistih v občini, ki sodelujejo in delajo v tujini. In po odzivu sodeč so se z veseljem odzvali našemu povabilu in verjamem, da bo tudi tokom večera priložnost za kakšen konkreten kontakt, predvsem pa kot osnova za možnost nadaljnega sodelovanja.
Danes pa se zaključuje teden dojenja. Strokovnjaki dojenje še vedno izpostavljajo kot najbolj priporočljiv način prehrane novorojenčkov. V Celju so ob tej priložnosti pripravili srečanje nosečnic in doječih mamic, na katerem so jim predstavili prednosti dojenja. V Društvu svetovalcev za laktacijo in dojenje Slovenije, ki ima sedež prav v Celju, si že vrsto let prizadevajo mamice osvestiti o pomenu dojenja. Slednjim namreč pridobita tako otrok kot mati. Otrok, ko se doji pri mami, dobi vse stvari, ki jih potrebuje za svojo rast in razvoj. Hkrati se med njim in mamo ustvarja čustvena vez. S tem, ko pa mamica doji, pa posredno otroka navaja tudi na okus družinske hrane, tako da ponavadi pri dojenih otrocih tudi ni potem težav pri uvajanju goste hrane. Letošnji teden dojenja poteka pod sloganom Dojenje ključ do trajnostnega razvoja. Skupaj s Svetovno zvezo za podporo dojenju so si zadali kar nekaj ciljev. Med drugim želijo izboljšati zdravje mater in otrok, zagotoviti zdrav in enak začetek življenja vsem otrokom, poudariti ekološke in finančne prednosti dojenja ter vplivati na korporacije, ki si želijo imeti vse večji nadzor nad posameznikom. Z dojenjem tudi zagotavljamo trajnostni razvoj sveta, saj s tem, ko mama doji, skrbi za optimalno prehrano otroka, potem mama, ki doji, ne proizvaja nekega odpadnega materiala, ker ne uporablja stekleničk, v bistvu s tem skrbi tudi za ohranjanje narave. Jaz bi rekla, da v zadnjem času je vedno več doječih mamic, bom morda rekla tudi to, da se pozna naše delo, a ne? Delo vseh porodnišnic, delo našega društva pri spodbujanju in podpori dojenja. Ženske so bolj ozaveščene, je pa res, da zdaj rojevajo tiste generacije, ki niso več tako vzgajane v tem smislu, da je enakovredno mlečna formula in mamino mleko. A ne? Srečanja v Celju se je udeležilo precej mamic, ki so tudi sicer podporo pri dojenju poiskale na rednih srečanjih Društva za laktacijo in dojenje. Vse mamice, ki rabijo pomoč pri dojenju, imajo možnost dvakrat mesečno priti v skupino za podporo dojenja. V Celju se srečujemo v prostorih Centra za medgeneracijsko druženje na Kocenovi 8. Potem naše društvo ima tudi svojo spletno stran, kjer so objavljene številke vseh svetovalcev. Razvrščeni smo po regijah, tako da si vsaka mamica lahko dejansko zbere tisto pomoč, ki je njej najbliže. Potem lahko pokličejo v porodnišnice, lahko pokličejo v zdravstveni dom, lahko se obrnejo na patronažne medicinske sestre. Dejansko je več možnosti. Včasih morda ženske v tisti stiski, ko se težava pojavi, pač pozabijo, da bi lahko poiskale pomoč. Je pa na voljo 24-urna pomoč, ker dejansko vse porodnišnice, ki si pridobijo naziv novorojenčko prijazna porodnišnica, bi morale zagotavljati to 24-urno pomoč in se tudi vidi. Ne? Recimo nas svetovalke kličejo mame bolj čez dan, tist, kar so pa klici po noč, pa bolj usmerjeni na porodnišnice. Nismo nič kaj posebej razmišljala, nekako se mi je zdelo naravno in normalno, da bova dojila. Res je, da se občasno pojavijo kakšne težave, sploh na začetku. Naša malčica je namreč imela zlatenico in smo se morali kar potruditi, da je zadeva stekla. Ampak mislim, da če se le da, če mamice le uspejo, če imajo mleko, če imajo voljo premagovati ovire, da je to ena izmed najboljših zadev, ki jih lahko ponudimo otroku, ker je pač to res naravno, to je skozi evolucijo, gre tisočletja, vse živali v bistvu tako počnejo, da skrbijo za svoj naslednji rod. In nama je bilo to pač nekaj samoumevnega, seveda, če ne bi bilo kakšnih težav. Dojenje je, kot ugotavljajo strokovnjaki, tudi v javnosti vse bolj sprejeto. Še po odhodu iz celjske porodnišnice, kar 97% mamic doji svoje otroke. Je pa res, da potem v prvem mesecu ta delež dojenih mal pade, a ne? Ker se pač pri otroku pojavljajo ti spontani poskoki v rasti, otroci hočejo več sesati, pa se nažalost mamice včasih zmotno predstavlja, da zmanjkuje mleka. Strokovnjaki zagotavljajo, da je materino mleko še vedno najbolj priporočljiva hrana za otroka do 6 mesecev starosti, ugodne vplive in dodatno zaščito pred boleznimi pa dojenje zagotavlja tudi do 2. leta starosti otroka. V tem tednu pa obeležujemo tudi teden otroka. Otroci se ga verjetno najbolj veselijo zaradi tega, ker jim v več šolah ni bilo ta teden treba delati domačih nalog ali pa se jim ni bilo treba bati preverjanja znanja. No, zaprav adrenalinsko praznovanje tedna otroka pa so poskrbeli v celjskem City centru. Tam namreč že vse od četrtka potekajo razne adrenalinske aktivnosti. Včeraj so pripravili plezalni dan, ki se ga je udeležila plezalka Martina Čufar. Danes so tam postavili mini planico, skakalnico, na kateri se je
preizkusil tudi Franci Petek. Jutri pa bo med 10. in 12. ter 14. in 18. adrenalinsko slovensko akrobatsko skupino Dunkin Devils. Svojimi spretnostmi pa si boste na spretnostnem poligonu lahko prislužili tudi kakšno nagrado. Celjski hokejisti pa v novi sezoni tekmujejo v državnem prvenstvu in v pokalnem tekmovanju. Prvo moštvo je v primerjavi s preteklo sezono precej spremenjeno, a kljub temu uspešno. Varovanci trenerja Roka Rojška so na uvodnih treh tekmah zabeležili 3 zmage, kot zadnji je padel zagrebški Medveščak. Celjski hokejisti so izvrstno začeli sezono domačega prvenstva. 3 tekme in 3 zmage. Zdaj so v pričakovanju četrte. Moram reči, da začetek sezone je bil v redu, 3 zmage. Zmagam se ne gledal zobe. Ampak kar se pa naše igre tiče, moram reči, da je še vedno po mojem mnenju malo preveč nihanja. V določenih trenutkih tekme igramo super, brez napak, potem pa manjše krize, par minut, pa ene določene napake. Zaradi teh smo tudi dobili par zadetkov. Mogli bomo, ne vem, popraviti mogoče malo disciplino v igri in pa ta nihanja. Vemo, da je malo tekem, da s tekmami to dobiš in ko bomo prišli na nek isti nivo, da odigramo celo tekmo na istem nivoju, pa mislim, da ne bo nobenih. Ekipa celjskih hokejistov je v letošnji sezoni precej spremenjena. Tisti ključni in pa glavni igralci z pretekle sezone so med obema sezonoma odšli. Na vrata trkajo mlajši, ki so atraktivni, predvsem pa poletni in razigrani. Ja, moram reči, da nam je odšlo 5 igralcev, odšel nam je prvi vratar. Dobili smo samo enega igralca, Rok Leber se je vrnil iz Švedske. To je naš edini izkušenejši igralec, vse ostalo smo dodali mlajše igralce, ki so prišli iz mladinskih vrst v člane. Oni rabijo nekaj več časa za prilagoditi se na ta članski hokej, ki je totalno drugačen od mladinskega. Vendar pa to dobivaš skozi tekme, seveda tudi skozi treninge, ampak tekme so tiste, ki dajo izkušnje in jaz mislim, da bo s tekme mora biti boljši. Pred celjskimi hokejisti je nova domača tekma. Jutri bo v mestnem parku gostoval kranjski Triglav. Nova, zelo težka tekma za Celjane. Vsekakor težka tekma, Triglav ima zelo dobro ekipo, jaz se veselim takih tekm, ne maram tekm, ker je eden od nasprotnikov veliko boljši, vse od tega nimaš nič, niti igralci, niti gledalci. Zato jutri pričakujem eno težko tekmo, seveda pa verjamem v našo ekipo in seveda gremo na zmago. Daljšemu pogovoru s trenerjem celjskih hokejistov Rokom Rojškom boste lahko prisluhnili nocoj v oddaji Tretji polčas. Jutri bo v vzhodni Sloveniji in na obali sprva delno jasno, drugod zmerno do pretežno oblačno. Popoldne se bo od zahoda postopno pooblačilo. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 6, na Primorskem do 10, najvišje dnevne od 9 do 16 stopinj Celzija. V noči na nedeljo bo občasno deževalo, predvsem v severni polovici Slovenije. V nedeljo bo spremenljivo do pretežno oblačno. V ponedeljek bo zmerno do pretežno oblačno, zapihal bo severovzhodni veter. Toliko še zadnjič v tem tednu. Hvala lepa, ker ste bili z nami. Bodite z nami tudi v ponedeljek. Nasvidenje.